Jo, folk, danes smo 22. ob 6. zvečer zabi letiva v Anglijo. Za tiste, ki še ne veste, pač gre v Anglijo k njeni družini. Lanskrat je bila ona za Božič tukaj, leto so se odločili, da gre tja. Tam bom en teden, oziroma bo en teden, sprav nazaj bom 30. 12. Tako da bom v bistvu malo snemil te stvari, ki so kakšen Božič je tam. Pa to vse, ki primarja, pač v bistvu bo vlog, navaden vlog, ampak bo verjetno malo daljši, ker bo pač vseh 7 dni v enem vlogu, ne bom zdaj vsak dan posebej, ker lahko da bo kakšen dan sam čilirala doma. In se mi zdi, da je najboljši, da vse skupi dan, tako da ura je zdaj 12. In moram še vse spakirati. Pač včeraj sem editil do 3 zjutraj. Spat sem šel šele ob 5, ne vem zakaj. Zdaj moram pa pač še spakirati, moram 5 videov še uploadati, da jih imate za čez teden, kaj me ni, za pogledat. Tako da imam 5 videov za teh 7 dni, kaj me ni, tako da mislim, da vam ne bo dolg čas. Tako da grem zdaj spakirati, pa se vidimo pol. Zdaj sva zdaj veliko prispela v Brusel, ker ima pač prestopni let, ker je relativa v Manchester, ker je to v bistvu dosti bližje nje. Tako da tukaj bo zdaj čekala uro pa pol, pa naj v Manchester pobere njena družina. Živo, folk, zdaj je drugi dan, ki sem v Angliji, včeraj zvečer nisem pa nič povedal, ker prišla sva v njeno hišo, se pravi, ki ni domov, okoli 10-11. Pa smo se potem še pač malo družili, malo sem video posnel. Videli ste recimo ono, ki povlečeš, to je cracker, tega pri nas nisem videl. Povejte mi, če imamo to, v glavnem ena stran zmaga in tiska zmaga lahko obdrži kaj noter, potem imaš eno šalo, eno stvar dobiš, pač eno malenkost. Pa kronco, ki si jo lahko daš na glavo. Danes bova pa zavi pol popodne videla njega očija. Tako da bova šla v njen star mest, kjer je pač takrat, ki sem jo tudi spoznal, ko sem šel do nje, prej živela. Pa bomo šli tam malo Domino's, pa to pa bom tudi kaj mogoče malo ga posnel. Pa bom pol tudi, ne vem, bom že danes ali kakšen drug dan naredil še tudi house tour te, od njene hiše tukaj, od mamine hiše. Da bote lahko videli, kako tle hiša zgleda. Tle v bistvu večina hiš zgleda zelo istih od znotri in od zuni. Tako da, ko bote to videli, bote si lahko malo predstavljali, kako tle zgleda. No. Evo, tako lepa zgleda od zuni, se pravi, pač sosedje v bistvu od Amine mami. Vse hiše so v bistvu iste. Ampak men tukaj izgleda ful lepo, dejansko mi nekako mogoče celo po ameriško malo zgleda. Tako da ja, zdaj bo šla v Nantwich, bo videla njega očeja, ja, tako da gremo malo v Domino's, kaj vi hoče, ker tega nimamo v Sloveniji, pa ne vem, bo tam kakšne porotničke jedla ali pico ali kakorkol. Pa bomo šli še na pijačo, danes je drugače tudi 23. december, se pravi, to je dan, ki sem v bistvu zaprosil Abi, tako da takrat so se zaročila. Pač v bistvu nimamo nič, kako je posebnega, pač greva na pijačo, tako da bom pač pod pijačo še častil. Isto pač za obletanco sva se tako zmenila, da greva sam pač ven, da se družva na ta dan. Tako da ja, pa z house tour bom verjetno naredil en drug dan. Pa bom probal po dnev, da boste malo videli, kako je noter. Evo, zdaj sva prišla v Nantwich, kot ste videli, sva šla k meni Domino's, ko mora najprej najdeč še njenega očija. Ampak zdaj si jih obrnila, ki ga iščeva, tako da pa bomo šli pa skup nekam jest.
Okay, zdaj smo jih prišli kafinirati, to je pač v bistvu coffee shop, v slovenščini pač kavarna. So imeli kavo. Tam so se pogajali dve uri, ker so v bistvu one da se pač zdaj zelo dolgo nista videla. In pač logično, da smo se dolgo pogovarjali, tako da zdaj bomo šli pa še od domina sjest. Ne vem še kaj, imel, mogoče imel pizzo, bomo videli. Tako da se vidimo pa zvečer, ki pridem domov. If you want. Evo, zdaj sva Zabi nazaj domov prišla. Potem smo šli v bistvu prej še na pijačo, v en pub. Kaj malo drugače gleda, kot pri nas v bistvu te lokali. Zanimivo zgleda, smo šli tja zato, ker smo mogli čakati za avtobus 20 minut, ker smo ga pol v bistvu zamudili, direkt pred nosom nam je spelo, tako da smo pol taksi vzeli, pa smo zdaj tukaj Zabi. Tako da to je to za ta dan, pa se slišimo jutro. Danes je dan 3, zdaj sem v zuni pred hišo, danes sem rekel, da vam bom pokazal pač celo njihovo hišo, da malite kako zgleda. Kogar sem vam že tudi pokazal, je tukaj v zun so vse hiše v bistvu enake bi lahko rekel. Tako da bomo šli zdaj kar noter, pa vam bom vse pokazal, kako imate zuni. To je njihova hiša, kot vidite, pač, kak sem rekel, so zelo v bistvu podobne oziroma so enake hiše. In tukaj zdaj tle levo je pač garaža, to nam šel noter, ker tudi sam nikoli nisem bil, ne vem kako noter zgleda. Zdaj bomo šli pa kar noter, da vam pokažem. Evo, v večini hiš, ki prideš noter, imaš takole tale ozak hodnik, kjer greš pač v dnevno sobo, pa v kuhinjo, imaš pa gor, ki imaš sobe, stopnice. To je v bistvu, kjerkoli imaš, je nekako podobna postavitev. Počekajmo zdaj tukaj noter najprej. Tukaj je v bistvu, kako lahko bi rekel, shramba. Pa rekel, da moram pač povedati, da zdaj, ki je božič, ne je vse tukaj le. Namatan, ker imajo vse stvari tle, ker imajo tam smreke, imajo pa veliko smrek. So zelo pač božično razpoloženi, sploh od Abi mami. Ona tudi zbira v bistvu tele punčke, ali kako bi rekel. Tukaj je Asus laptop. Pa tle imate pač te diske za pač za musko, včasih sem imel to, pa eni pač to tudi zbirajo. Tako to je ta soba. Zdaj tukaj pri vratih vam lahko še pokažem v bistvu dve smreki. Tukaj le, evo. Sta dve smreki, tako da jih imajo zelo veliko. Imajo tudi v bistvu neka stvar, ko vsak let en prinese od družine te stvari in potem jih pač gor obesane. Zato imajo v bistvu tako nekako pomen, ko so to leto to kupili in tako in so letos tudi Zabi kupila. Zdaj, če grem tukaj, smo v dnevni sobi. Abby, I'll hide your face, ok? Don't worry. Ja. To je mami od Abi. Potem tukaj imate še dve smreki, lahko bi rekel tri, če še ulne v kotu, ki je malo poseben drevo. Tale je ta prava smreka, ni umetna. Tukaj so že darila, kako mi čakamo, da jih odpremo, zelo veliko čokoladi in vsega imamo. Potem tle 4K TV, tako da kar dober TV, tamle kamin. Tako da je zelo, zelo lepo. Tle še en drevo, tukaj da pokažem, kjer sva midva prinesla z Abi. Prinesla tole, bled v bistvu, ampol tle nekje je še od Abi, ki se je rodila, v bistvu, evo tukaj le, to je njena, če približam, to je v bistvu, oziroma nek se je rodila, oziroma njen prvi božič, tole. Zdaj bom šel še kuhno vam pokazati, pa imajo zelo velik živali tukaj, oziroma pse pa mačke, evo tako, tako v bistvu, Abi je alergična na mačke in pse in pač zato to kuhno ne hod. Evo takole zgleda kuhna. Takole. Pač zdaj njena mami veliko kuha, pa to bo pripravila že za božič. Tukaj le pač nekatere pse ima v kletki zato, kadar so noter, zato ker če ne povsod ščijejo, prav da se ne da navaditi. Ok, in zdaj bomo šli ven. Da vam pokažem pse. Tukaj so že psi, evo jih. Živjo. Živjo, sam malo, sam malo. Ful so prijazni. Ne so ful všečiteli psi. Evo jih, to je Molly. Ene je Charlie, ostale pa sem že pozabil imena, ker nisem letos nič vprašal. Mislim, pol leta nazaj sem vprašal. Tako da ja, tukaj so vsi psi. Mačke imajo skozi noter, tako da to je v bistvu vrt.
Zdaj je kar že mrzlo, ampak ja, kot vidite, je zelo mokro, pač tukaj je večina skozi dež. Tako da takole zgleda vse tukaj. Pa ja, pač ja, pač meni je najbolj lušna Molly, ampak tudi vsi so polušni psi, no, zelo radi tudi skačejo na te, ampak ja, tako da bomo šli zdaj nazaj noter, da vam pokažem še zgoren del. Lejte, kaj dela. Ok, zdaj bom šel pa še gor, da vam malo tam gor pokažem. Oziroma tukaj je v bistvu še en WC. Tukaj imajo še WC, v bistvu tega malo manj uporabljajo. Tam je pač v bistvu sam WC in to je to zdaj. Če požegnem luč, opa. Evo pač, jaz sam tako pol tudi te, tele pipe so mi najbolj smešne. To je bilo včasih, no, in ne vem kakšno sem je logika, ampak ja. Tam ne moreš v bistvu sploh imeti tople vode, imaš vroče ali mrzlo. Zdaj bomo šel pa še gor vam pokazati, kako imajo gor. Pač sicer v Londonu pri sestri, pač imaš tudi tako usko, pa isto tam, kaj prej ja bi živela začinjam. Imaš tudi tako usko vse, je dost podoben, ampak če zmer, zgoren del se mi zdi, da je najbolj drugačen. Kakor pač od hiše do hiše. Pol tukaj pač imajo spet shrambo. Jaz, če bi se sem preselil, so rekli, da bi tukaj lahko streamil v tej sobi, če bi se to vse zrihtal, ali pa če tako bi želi biti v Sloveniji. In zdaj vam bom pokazal zadnji sobo. Tukaj moram zmer vrata zapreti, da mačke ne pridejo noter, zato ker pač je alergičen na njih in mora tablete jemati pa to. Zdajle, pač tle zdaj ni pospravljen, ker pač nimava prostora, kam bi stvari dala. O ja, to je zadnji soba, kjer je bila prej. Ona pa imate tukaj, ona je tudi v bistvu, ona je plesala irski ples. Ima tukaj tudi pokale pa to, ki je dobila. To tudi zdaj hoče spet malo nazaj, to, ampak v Sloveniji ne vem, koliko imamo kaj tega. Potem je pač neke stvari, ki jih zbira. Pa tukaj le še tele, pač rada ima anime tudi, vsaj imela je, no. Tako da ja, to je v bistvu njena soba, tamle je bil včasih njen računalnik, zdaj tukaj malo poško, vem prideti. Tukaj je bil ponovat njen računalnik, pa tale gamerski stol njen, tako da ja, je dobila lep upgrade letos. Tako da ja, to je v bistvu bila njena soba, pa tle imela TV, pa tukaj je še tester PlayStation 3. Pa se je pa itak preselila hočejo kasnej. Potem tukaj je soba od njene mami in pa pač njega fanta. Imata tudi tukaj le svoj TV. Spet en lep TV, a njem fant je drugače v bistvu bil nek kakor, ne imel se reči menedžer ali kakor kol za igrce, se pravi ni bil glaven, da je vse to zrihtil, da so lahko delali igrce pa to. Tudi v zelo znanji firmi delal, v glavnem, znači, da zdaj najprej še to povem, tukaj je pač imate svoj WC, tuš, tako da spet tele pipe, ker nekaj ne bom zastopil, a tukaj imajo pač za mačke. Tudi WC. Zdaj, Oskarja vam lahko že pokažem, drugač ga bote pa tudi že videli, kak sem že posnel. Evo že Oskar, eto je on, tam je najlepši, evo ga, evo že prihaja van. Pol tukaj je panca, ki jo jaz pa Abi uporabljamo. Evo tako ne. Tukaj tudi v bistvu se mačk ne dovolji notriti, zato ker pač spet Abi uporablja. In tukaj pač banja. Tlej tuž, to prvič videl, če ima kdo to takole pri vas v Sloveniji tudi nekaj povejte, ker me prav zanima. Ampak ja, tle imajo v bistvu, da tukaj le štartaš vodo, pozbereš temperaturo pa tako. Imajo pa tudi to, to je pa še bolj staro, kakor je bilo včasih. Potem spet ta pipa, spet imaš sam vročo mrzlo in če hočeš me toplo, moraš zapreti, pa noter, da gre voda. Tako da, to je tukaj, evo to sem jaz. Zdaj bom pa še pokazal, ki ima v bistvu še eno sobo, ki je nobene uporabila, v bistvu sobe za goste. Evo. Tukaj vidim, da je še velik daril. Predvidevam, da je to, da so ta darila za, ki mi gremo v London, Abi in pol sestri. In ima ona pač tam dva otroka, pa so tle, mislim, da še za Blake, pa to zato, ker vidim, pred tisle zavijalni papir povočil, ki je on v bistvu zelo velik fan te risanke. Tako da ja, to je ta soba. Zdaj tukaj le usporedi, pa ne vem kaj točen je. Že Oskar. Tukaj pa ne vem kaj točen je.
Aha, tukaj imajo pa pač še več pač prostora, kjer lahko shranijo stvari. To je v bistvu to od te hiše. Danes bomo sam doma ostali, pa za božje čisto. Sam pač igram družabne igre, gledamo TV in tako naprej, chilliramo. Pol pa, se pravi, 26. greva k očiju, pred njega punci, bomo pri njih, pa bo tam tudi prespala, pa 27. pol prideva nazaj, enkrat zvečer. Pol pa 28. pa 29. greva v London, k njeni sestri, tako da bom tudi prvič njega pol brata spoznal, tako da še, še ne veste, njena pol sestra pol brat sta mulata, pač po mamini strani. Tako da v bistvu od nje nečak, en nečak je v bistvu bel, en pa temen. Tako da je malo čudno videti, ker so v bistvu čist kontra, čeprav sta brata. En, je, en ima pač črne lase, pač bolj temne polti je, potem ker drug je čist bel, modre oči, drug marjave oči in pa svetle lase ima. Tako da sta si čist kontra, tako da če bom lahko pokazal, bom, ampak ne pričakujte, da bom veliko tam snemal, ker pač ne vem, koliko se počuti dobro, v zvezi s tem bom še vprašal pa to, no, tako da se pol vidimo, ker vam pokažem, mogoče malo za božič, kakšna je večerja pa to. Jo, pol, danes je božič in Abi je stara 5 let in hoče čim prej ostati in odpreti darila, tako da super. Evo, zdaj smo lih odprli darila. Če vas zanima, kaj sem dobil od Abi, sem v bistvu dobil eno igro. Se pravi, jaz pa Abi imal ful rada družabne igre, pa če res jih rada igrava tudi s prijatelji pa to. Tako da mi je v bistvu dobila tole igro, What Do You Meme. To je v bistvu so memes noter, pa pač v bistvu expansion pack, zato tako da toliko mi čakam, da bomo igrali. Tako da ja, Skvarče, če gledaš ta video, to moramo definitivno igrati. Potem, kaj mi Abi še dubla, je v bistvu je v bistvu še tale Nike majca. To ta bo ful dobro za trenirat, za naštange. Potem so mi pač njeni starši v bistvu dali tukaj pa še nekaj denarja, čeprav zelo nisem pričakoval. Sem zelo hvaležen potem štumfi, valjda za božič morajo biti štumfi. A potem sta mi njena starša dala še eno družabno igro. Ta ne vem kaj točen je, pa je moraš nekaj uponašati, tako da je tudi zelo zanimivo, tako da tudi to, ko mi čakam, da bomo danes igrali. Memes, ne vem, kako bomo kaj igrali, ker ne vem, kako njena starša poznata. In potem sem dobil še v bistvu takole en set pač šampona in pa deodoranta, pač v bistvu imenuje se fuck, kakor vidite. Potem sem dobil še en parfum, ker res ful lepo zgleda, če vam zdaj le pokažem. Že sam zarad kako zgleda, pač je res... Vidite, kako je... Ja? Yeah? You wanted to say on... Yeah, sure. Happy Christmas! Merry Christmas! From my family to yours! Mami in pa od mami fund, prav pač od Abi, sta rekla pač vaši družini vesel božič, tako da. Evo, pa to je parfum, ki sem dobil, ki mi res hod zgleda, takole dizel. To je že sam za na polico lepo, tako da če bom imel v studiju, bo to definitivno dal v studiju. Tako da to. Pol pa še od njene sestre sem še dobil eno stvar. Od njene sestre sem pa dobil tole šalčko. To je pa Overwatch. To je v bistvu igrca, v kjeri sva se z Abi spoznala. To je tank Orisa. Pač jaz sem ta tank v bistvu tudi veliko preigral, tako da sem tudi zelo vesel tega darila. Evo, da vam še pokažem, evo, to je takela šalčka. Ja, v glavnem to je... Tudi, kaj sem dobil za božič, všeč mi je, kako imajo tukaj, zdaj mi doma vsi odpremo darila, enkrat na tem, ker tukaj, zdaj najem, a vi isto delate, to pokomentirite, kaj vi delate, ampak tukaj hočejo, da vsak odpre daril, pa da vsi vidijo, kaj dobi, se pravi po sebi se odpira, ne gre tako vzam svoj daril odpreš, zdaj najem, a to sam mi tako delamo, ali tudi vi, tako da to mi komentirite, zdaj pa čakamo, da bo kosil, zdaj najem, kaj vse se peče, puram, pa... še veliko drugih stvari. Tako da tudi to, ko mi čakam. Pa bomo pa igrali družabne igre pa to. No. Aha, v bistvu sem ena stvar še pozabil pojedati. Tole sem še dobil. Mislim, jaz sem svoje že pojedal taj od Abi. To je pa v bistvu čokolada, ki je po okusu pomaranče, tudi v obliki pomaranče.
In je zelo, zelo, zelo dober. To sem imel lanski prvič in sem se v bistvu tega zelo veselil, ker sem iskal trgovini tukaj, pa jih nisem imel več na zalogi, ker to očitno hiter gre, ampak sem jih oni že zadaril kupal, tako da sem bil ful vesel, sem že vse pojedel, tako da ja, zdaj bomo samo uživali. In da vam pokažem, kaj je pri njih tradicija, se prav tole je govedna, to je jagnetina. Jagnetina še nikoli nisem imel v lajfu in je zelo dobro, to je po mojem zdaj moje najljubše meso. Potem to je pač, da imaš za zrak, ne vem kaj točen je. Potem tole je puran. Puran sem tudi v bistvu prvič imel. Potem tukaj oni pravijo temu pigs in blankets. To je v bistvu, to so, se pravi, so mekne klobasice, pa je, so zavite v slanino, to je tudi cool dober. Potem tukaj je prekajena šunka. Evo, tukaj vidite, kako je jagnetina, kako zgleda, preden je narezana. Potem tukaj imamo krompir in pa pozlazem, kako se temu reče, ampak ja, je ena vrsta zelenjave. Pa to je neki, ne vem, cvetač pa sir, ne vem kaj točen. In pa tukaj je še ena zelo velika značilnost, to so pa, to je pa Yorkshire pudding. To ni puding, to je tako kot nekak kruh, iš, tako nekak čud, ne vem kako bi razložil, ampak je tako malo bolj, malo slano, pa tako ne, dejansko je težko razložiti, ampak to je ful njihova pač specialiteta, da imaš to pol za zran. Tako da, to bomo zdaj jedali, pa bomo pa igrali družabne igre. Zdaj smo pač igrali par ur ene družabne igre. V bistvu te dve igre smo igrali, ki sem jih jaz dobil za Božič. In pač tale igra, to je ena najbolj norih igr, to je tak kaos, vsi se derajo čez drugega. Tako tak je ful, stvari delaš, ker če bi kdo čez okam pogledal, bi mislil, da ste malo neumni pa retardirani, če dejansko to igrate, ampak je dejansko zelo zabavna igra, sem tudi kar volim za Švico, ko sem to igral. Božič, ki mi je bil zelo všeč, je zelo božično, tako da sem zelo užival, no, pa jutri gram pa pač v kino, jaz pa od abi mami bo gledala Jumanji, drugi del, a medtem, ker abi pa od Minecraft gleda pa gledat Star Wars, ja, pač jaz nisem toliko za Star Wars, mislim, nikoga nisem gledal in nima smisla, da grem to gledat. In Jumanji mi je ful všeč, njeni mami isto, pa smo se tako odločili, da gremo pač v sebi. Jo, folk, evo, zdaj sem že doma, ja, verjetno niste pričakovali, da nisem nič pokazal Londona, pa to v glavnem, odločil sem se, da bom malo užival pa to, da ne bom se nič sakiral zaradi vloganja pa to, ker sem v bistvu glavne stvari posnel in pa v bistvu ni bilo bolj toliko, da bom užival pa to, da nam snemo zraven, bolj je bilo to tudi, ker so pač še pač njena sestra, brat pa to in ne vem, kako bi se fajn počutil, če bi tam še kaj posnel, tako da sem rekel, da ne bom nič snemal, čaj, bom dal malo bolj stran kamer, da malo bo zgleda, v glavnem, tako da zdaj sem domov prišel, v bistvu smo imeli tam dva božiča, mogoče tri imamo pač pri mami, pri njenem očiju, pa pa še pri njeni sestri. Njega brada sem tudi prvič spoznal, zdaj pa je ful kubra, ful je smešan, mogoče tudi prije kaj v Ljubljano pogledati, ko on živi drugač v Avstriji. Drugač pa, zdaj imam pa še tukaj, malo zabi darila, tako da bova še to odprla. Tako da hvala drugač vsem, ki ste gledali ta vlog, upam, da vam je všeč, upam, da ste malo zvedla, kako imajo tam kulturo za Božič pa to, pa napišem pod komentarji, kaj vi ponavadi delate za Božič. Tako da, hvala sem, ki ste gledali, stisnite like, pa se vidimo, užite. Ajde, čau.